Dobar dan in en lep pomladanski pozdrav v naših štirih tačkah, ki jih danes začenja eden naših najboljših igralcev tako na odru kot na filmskem platnu, Uroš Smolej. Z nami pa je seveda zaradi Metke in Katke. Uroš, živjo. Zdravo. Prav luštanje v tele tvoji družbi, Katka pa Metka, ne? Res je. Tole je Kaja, ja? Metka, ta mala, kaj je najbolj odvisna od teh žog, kot da bi bila v prejšnjem življenju tenisačica. Druga je malo bolj potrpežljiva Katka, mlajša Katka, ki pa ima tudi torej rada, ampak ni tako, ne, tako vzburjena, kot je pa ona vznemirjena. Izvoli. Prej so se pogovarjala, prej si pa imel Neško, takrat smo te snemali. Sama zanimiva imena, odkot so? Ja. To me vsak vpraša bolj ali manj, ja. Kar se tega tiče. Ne vem, malo sem se namenil, da bi, ne glede na to, da mogoče zvenijo, no sej so, no, zelo človeška, ne? Ja. In neobičajna za kuške, sem se odločil, da bi poimenoval svoje domače ljubljenčke po nekih literarnih oziroma dramskih junakinjah. Tako da je bila Neška, recimo, iz Linhartove komedije Napičak se ženi, Metka iz Cvetja v jeseni. No, Katka je sicer mal po svoje, zato ker je mama ob enem kosilu, ko sem rekel, da bom še enega psa nabavil, je rekla, da se je režala, ne, Metka, Neška in tako naprej. Ne bo pa una Katka, ne, sem pa rekel, krasna ideja, pa bo Katka, ne. Pašejo skupaj, pa ne. Pašejo skupaj. Kako pa se med seboj razumeta? Odlično. Prve dni je imela Metka, ki je bila od začetka pri meni malo težav. Nekako ni bila navajna seveda, sej normalno, ja, ne, če pride tuj pes, pa še, ona je bila še mogoče malo agresivna na začetku, oziroma nekaj ni imela najbolj rožnato preteklost, kot bi temu rekel. No. Metka malo potrebovala časa, da se navajate, ampak potem sta se pa ujele. Ja. In tako mislim, da zdaj skoraj ne mora ta ena brez druge. Aha. Mešanki sta, kje si jih dobil? V bistvu sem jo dobil na strani od tistih malih živali, ki plezajo po psih in jih jejo, ne? Ja. Ne vem, ja. Če smem povedati, ampak najbrž lahko. Lahko. Na Bolhi, a ne? Nista iz zavetišča, sta pa mešanki, ja, ampak mislim, da sta... Mislim, da bo to tudi nadalje, če bom še kdaj imel... Opala, kaj pa je bilo? Tudi nadalje, če bom še imel kdaj pse, bo to po moje taka pot, ki jo bom ubral za letišče ali pač ko. Na ta način. Na ta način, ker sem si prav želel, da ne bi, da bi nekak nudil dom psom, ki mogoče nimajo že tako na prvo žogo možnosti za res najlepše življenje. Uh-huh. Ampak pri tebi imata oni dve res lepo življenje. Mislim, da imata krasno pasje življenje. Kakšen imata pa značaja? Ste si podobni, različni? Ja, ste si kar različni. Manjša Metka, starejša, je precej bolj plaha. Sicer je zelo, zelo igriva takole zuni, ne. Medtem, ko je pa Katka, je pa malo bolj baraba, bolj glasna, tudi čuvajka, zelo veliko preza, vtakne se vsakega psa, ma ne, da bi bila agresivna, ampak pač ga nadere ali pozdrav, to še nisem dešifriral. Ampak načeloma sta pa obe zelo ljubeči, ko se umirita, sta kamutska. Ja, kaj pa sicer na kavč, sem slišala, da lahko gresta in da je nekaj najlepšega zvečer, ko gledamo televizijo, ja. Pa imamo kuške zraven. Mislim, ne? Tako je, ne. Sej, včasih si zaželim, da ne bi bile na kavču, ker nista ravno pasmi ali pa predstavnici svoje vrste, ki ne bi puščale dlak, ogromno je dlak, ne. Ampak... Se da rešita, ne. Se zato obstajajo sesavci. Tako. Tako da ja, mislim, ne moramo tega jim odreči, ne, da se stiskamo skupaj na kavču. No in ti imaš še posebno ljubezen do njih, ker sem prebrala, da imaš celo malce alergije, ampak to zanemariš. Ja, zdaj itak čas alergij, tako da še ena več me ne bo pobral. Ne? Ampak ne, ni tako hudo, če bi bilo hudo, bi najbrž bilo malo težje, ampak imam malo alergije, bolj na mačke sicer, ampak tudi na kuške, ampak ne toliko, da ne bi mogel shajati. Uroš, tele žogice, to pa je nekaj posebnega v vaši hiši, a ne?
Ja, to je ena od obsesij, tako rekoč. No. Sej ne najbrž pri drugih kuških podobno, ampak nobene druge igrače, oni, kaj so že igrače, kot so tele kure, pa, ja. Ka piskajo, pa prešički, pa tako to, to ni nič interesantno. Samo žogice. Samo žoge. Lepo obrabljene, odcvetele teniške žogce, to je to. Ja, Uroš, ti včasih greš tudi na kakšno gostovanje za več dni, takaj pogrešata? Ja, seveda me pogrešata, ampak sreči pač v veliki hiši ne živim sam, tako da imajo varstvo oziroma dobro družbo in ker sta navajene biti toliko zuni, jih sploh ne zelo malo jemljim sabo. Uh-huh. Tam hiši je pač tako, če imaš vrt, odpreš vrata in, in je njihov svet Ima ta res raj na zemlji. Kaj pa prihranja, sta kaj zvirčni? Pa niti ne tako zelo, sta se kar navadile na, pač na brikete, uh-huh. zjutraj recimo, vsakič dobite tudi palčko za zobe. Oh, lepo. Potem, zvečer pa potem mokro hrano dobita iz konzerve, neglih najbolj ono pocensko, ampak dobro. Ih pocrklaš, pa kdaj ja. Kaj od mize pade ali nikoli? Pade, rajš vidim, da ne, ker zdaj ste, se mi zdi, da ste po zim kakšno deko pridobile. načeloma pazim, da ne dajem preveč. Sploh ne slana ali pa začinjene hrane. To je prav. Jaz sem slišala, da si bil ti velik ljubitelj živali že, ko si bil otrok. To raste s teboj gor. Se prvega kuška še spomniš? O, zelo. To je bila pa tudi ena mešanka. Pika je bilo ime. Čiščrna je bila in ko smo jo vrgali v sneg, je pa zgledala kot ena pika in smo rekli, pika, ne, sem pa rekel To se sliši čudar, ampak ne, tako pač, položil v sneg. Bila je ja, zelo, zelo prijetna kuška, naredila je sicer precej škode v stanovanju, tako da mojim staršem ni bila ravno pogodu v tem smislu. Spomini so pa lepi, a ne? Spomini so pa vedno lepi na prvi kuška. Dejva za konec povedati še našim gledalcem, kje pa tebe lahko zdaj vidijo v gledališču, kje vse si povej? Ja, v gledališču. Načeloma sem imel zdaj eno krajšo pauzo, zdaj delam eno novo predstavo, ki bo premiera nekje v maju. Potem, kaj malega sem tudi posnel, tako da v kakšni sezoni me boste tudi videli na kakšni komercialni televiziji recimo. Veliko snemam kakšnih risanj, kakšnih sinhrov in tako naprej, take stvari, ko se me ne vidi. Načeloma je dela kar dovolj, ne glede na to, kakšno obdobje je bilo, smo bili kar pridni, no, in ste lepo speljali. Zanemarjali svojega poklica. Vem, da te včasih kdo vpraša, če katera vloga, ki ti je najbolj pri srcu ali pa ne vem, ki bi jo izpostavil, to lahko ali težko? Zelo težko, ker v vsakem obdobju je kakšna vloga ljuba, se pa najdejo tudi take, ki mogoče niso najljubše, ne? Uh-huh. Ampak težko pa to izpostavim. No. Mogoče eno obdobje, ki me najbolj zaznamovalo, je bilo takrat, ko je bilo obdobje kabareta. Uh-huh. To pač poudarjam, ker sem takrat pač ljubil tak vsesplošno odobravanje glede predstave in glede vloge, tako strokovne plati, kot tudi z, od strani publike, recimo. Ampak, ne vem, se vsako leto pustim presenetiti, kaj me čaka, tako da se zagrizem v nov projekt, v novo vlogo in se nadejam vedno dobrega odziva. Vpraš mene, katera mi je bila najbolj všeč. Katera ti je bila? Trikrat sem šla gledat. Kaj? Nekateri so za Evropo. Dobar, to je pa taka predstava, ki je, to je pa je bila publiki tudi zelo všeč, mi smo se pa tudi zelo zabavali. Tako. Ja. Uroš, za konc mi samo še povej, bi si znov predstavljati življenje brez telih tvojih dveh oziroma osmih tačk? Ne, težko in tudi nekako se mi zdi, da je to en tak res dodana vrednost v življenju, so živali nasploh in sploh tudi kuški, no. Recimo, jaz sem bolj pasi tip. Pa da bi si zelo težko predstavljal, čeprav pa moram pa priznati, da včasih, ko bi pa kam šel, zelo spontano, je pa to tudi lahko malo breme, ne? Ker pa vsod pa tudi ne moreš s njimi. Uroš, glede na to, da ima ta tvoj dve psički velik vrt, pa na sprehod vseeno hodite, ali kako? Ja, to pa enkrat gotovo, tudi dvakrat. Tlele,
v bližini Barja, kjer živim, so krasne poti za sprehod. Tako da včasih naredimo tudi po 20 km, ne 20, ne to pa pretiramo. Ja. 20 tisoč korakov, kako je to? 20 tisoč korakov, pa ni to tako malo. Ni, ne? No, ne, po aplikaciji človek ve, ne? Ampak da, načeloma je to ene, ne vem, 10-15 km, drugač pa vsaj eno uro recimo na dan, uro pa pol. Super, da, ja. Pridni. Najbrž ne bi šel brez njiva, ne? Ja, pa bi. Ne vem, če bi, ja. Manjkrat. Manjkrat, ja. Bi pa šel. Mogoče bi bo skor mogo, no. Jaz ti bom rekla hvala, da si danes vzel čas za našo oddajo. Vem, da greste zdaj na tistih vaših 20 tisoč korakov. Čeprej, manj. Te bom pa še majčkano zadržala, kaj ti za tvoje dve psički imam en honorarček, kaj ste že dobili kdaj kakšen honorar. Ne, to boste vesele, to bo no. Super. Bomo skupaj pogledali, ja, prav. Ja. Hvala, Uro, živjo. Hvala tebi. Mitka in Katka sta dobili vrhunsko hrano Akana Grasslands, ki je popolna hrana za pse vseh pasem za vsa življenjska obdobja. Vsebuje jagnjetino, raco in jajca iz proste reje ter sladkovodne ribe, poleg tega pa še veliko kvalitetne zelenjave, sadje in zelišč in zelo malo ogljikovih hidratov. Metki in Katki je Melisa Veterina poklonila Vetoskin kot podporo ob sezonski menjavi dlake za podporo koži in kožuhu. Metki, ki je bolj plašna, pa še je Calm and Relax, ki naravno zmanjšuje raven stresa in tesnobe. Dobili pa so še odstranjevalec pasjih vonjav, ki odstranjuje madeže, ki ostanejo za kužki, neutralizira von in veže umazanijo na površino, kjer se z lahkoto odstrani. Pri veterinarju pa bosta Uroša čakali dve škatlici repelentov. Frontline Triact je kožni nanos s trojnim delovanjem, s katerim bosta Metka in Katka varni pred klopi, bolhami, komarji, muhami in tudi pred srčno glisto, ki jo povzročajo komarji. Tako bosta lahko še naprej brezskrbno tekali po travi in gozdu.